Pa moram uglavnom priznati i čestitati Olimpiji na zasluženi zmagi. So izvrsni formi, tudi izvrsni strelski formi. Že dolgo nisam vidio ekipe ki tako strelsko močna. Mi smo držali nekako 52-50 je bila ta situacija, kjer smo držali koncentracijo in držali rezultat dobar za nas. Vendar zopet za serijo trojk nam je Olimpija pobegnila, po drugi strani pa tudi mi smo bili izredno slabo strelsko razpoloženi. Danas praktično nismo zadevali niti ispod koša, niti iz razdalje in to je bila ta glavna razlika v tem šutu. Tako da se najbolj želim Olimpiji naprej. Mi imamo pa nadaljevati z delom in upam, da bomo dvignali to formo šutersko, že na naslednji tekmi, težki tekmi za nas, pomembni v Evropi. Hvala, še vprašanje strani medijev, Franci Pavšar, TV Slovenija. Koje prihodite do dogodka v Partizanu, kako ste zadovoljni s sezonom Partizana? Poglejte, Partizan, ko se menja trener v sezoni, sigurno situacija ni fantastična in vedno, ko pride nov trener, pač je potrebno delati spremembe. V glavnem Partizan je velik klub, ki pa jasno mora začeti delati od temeljo. Se pravi, spremembe se delajo s korakom, korak za korakom in treba je pač dati maksimum iz te sezone, te domači fante, ki so, da se jih dvigne, da odigrajo na večjem nivoju, rezultatsko, da se zvleče kar se da. Jasno, da v ABA ligi smo nepotrebno zgubili kar par tekem, recimo v Novem mestu pa z Borcom. In v Evropi še vedno upamo, da damo svoj maksimum, čeprav skupina je izredno močna in tukaj je še vedno vse odprto. In rečem, sprejel sem ta težek izziv v tej situaciji, ki je, kjer so in težka potovanja in zahtevne tekme, ampak tam, kjer je najtežje, tam je tudi največja šola in največji izziv. Tako da, jaz sem to zavestno sprejel, to situacijo, v kateri sem, dajem svoj maksimum in bomo videli, kaj bo iz tega.